Mi verjamemo v materijo, verjamemo v dopamin, ki se sproža ob vseh teh praksah zasledovanja ugodja, ne? Za katera verjamemo, da so to, za kar smo postavljeni na ta svet. Ne? Budizem pa tako z naše perspektive deluje malo zagranjeno. Ne, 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 ne plesati, ne pet, ne pit, ne seksati. Hoče, budizem, bom rekel, bolj hoče postaviti odgovornost na pravo mesto.